Dobro jutro, tukaj je Valentin, ura je 7. Danes bom govoril pa o dobrih dejanjih, o darovanjih, o osebni odgovornosti, o projekciji odgovornosti. Recimo, nekaj se zgodi, nekdo naredi neko dejanje, recimo, da nam nekdo nekaj podari. In potem smo lahko presenečeni nad tem dejanjem, hvaležni nad tem dejanjem. Vprašanje je pa seveda zdaj, komu naj gre zasluga za to, komu naj bomo hvaležni. Nekateri ljudje so recimo hvaležni osebi, ki je storila to dejanje. Nekateri ljudje pa skušajo iskati vzgib za to dejanje, da je bilo to dejanje sproženo v neki mistični sili, v nekem drugem bitju, ki je vodilo to osebo, da je storila to dejanje. In namesto, da bi bili hvaležni temu človeku, ki jim je podarila neko stvar, skušajo poiskati, kaj nekaj je vodilo tega človeka, od kod je dobil to sporočilo, kako je vedel, da tisto, kar nam je podaril, da to mi želimo, da to mi hočemo, da nam bo v korist. In potem skušajo ugibati, ali je bil to bog, ali je bil to kakšen angel, varuh, višje vodstvo, neka višja sila in potem mogoče gredo tudi potem domov v meditacijo in se zahvalijo božanstvu in angelom in vsevišnjemu in podobno za to, da je vodilo tega človeka v to dobro dejanje. In pa seveda tudi, ko mi želimo nekomu nekaj podariti ali nekomu nekaj storiti, lahko to storimo iz dveh motivov. Lahko sami opazimo, da nekemu človeku nekaj manjka, da nekaj potrebuje, da je izrazil neko potrebo po nečem in mu potem seveda skušamo pomagati na ta način, da če imamo nek predmet, ki ga on potrebuje, pa ga mi ne potrebujemo, da mu ga podarimo ali da mu ga kupimo, če nima dovolj denarja ali če nima ravno možnosti, da bi si ta predmet priskrbel. Lahko pa tudi mi delujemo iz nekega misticizma in si rečemo, aha, jaz sem pa sedaj božanski služabnik, jaz sem sedaj ponižen poslušalec višjega glasu, višjega jaza, angelov. In potem gremo vsak dan v meditacijo in skušamo prisluhniti neki misli, da se bo neka misel pojavila, ki nam bo rekla, aha, fino je, da bi storil to in to. In potem slepo sledimo tej misli, brez da bi preverili, ali je to dejanje, ta predlog, ki smo ga dobili, ne, v naši meditaciji, v naši notranjosti, ali ima neko praktično vrednost ali je dejansko, recimo, če dobimo v meditaciji neko sporočilo, ne. En moj prijatelj recimo dobil sporočilo, da je potrebno obcestna znamenja, na katerih je kip Jezusa nabit na križ, da Jezus tega noče in je potem šel v akcijo in te kipce barval z srebrnim sprejem, ker je pač to bilo višje vodstvo, višje navodilo in on je to seveda slepo ubogal, ne. Seveda s tem je posegal v neko tujo lastnino in je zašel v probleme.
in glede pravne probleme in psihične probleme. Torej, potrebno se zavedati, da sporočila, ki jih dobimo v našem umu, ki so neke misli, so večinoma proizvedene iz uma z namenom za to, da nas zavaja, za to, da povzroča konflikt v naši notranjosti, da nam povzroča ali dobre ali slabe občutke, ne? Ker mi potem, če naredimo neko dejanje na osnovi nekega glasu, ki ga definiramo kot višje vodstvo, se potem dobro počutimo, ker si rečemo, mi smo pa služabniki višje sile in sedaj smo, ker smo naredili to uslužno dejanje, se lahko dobro počutimo. Brez da bi preverili, ali smo dejansko s tem dobrim dejanjem, dobrim namenom v resnici koristili nekomu ali smo naredili tako imenovano medvedjo uslugo, se pravi povzročili nekomu škodo, trpljenje in podobno. Zato predlagam, ne, da prvič, v prvi vrsti, ko se odločamo za neka dobra dejanja, da jih delamo iz resnične, izražene, neposredno izražene, se pravi ubesedene ali napisane potrebe, ki jo zaznamo, da se potrudimo preveriti, da kakšne bodo posledice tega našega dejanja, da ne bo kakšnih škodljivih posledic in da potem prevzemamo lastno odgovornost za naše lastno dejanje, da če smo s tem nekomu škodovali, da se popravimo, da vidimo, da pač smo mislili, da bomo naredili nekaj dobrega, ampak smo potem škodovali, da se na teh napakah naučimo, da se popravimo, da popravimo svoje vedenjske vzorce. In da tudi, ko drugi nam nekaj naredijo, da jih vedno pozovemo na osebno odgovornost za njihova dejanja, da jim ne dopuščamo to, da definirajo vzroke za svoje dejanje v smislu poslušanja neke višje sile, nekega višjega vodstva. In da tudi sami, ne, da se ne prepuščamo nekim mislim, ki se pojavijo. Tako da zahtevamo osebno odgovornost in od nas samih in od drugih ljudi in samo na ta način z direktno komunikacijo, z fizičnim, verbalnim komuniciranjem bomo lahko upoštevali, ugotovili želje, potrebe, dejanske potrebe drug drugega in jim seveda tudi glede tega ustregli. In na ta način bomo res lahko živeli tukaj na tem svetu praktično in zadovoljevali dejanske potrebe drug drugih, se pravi, da bomo počeli po principu tistega, kar je najboljše za vse. Ker tisto, kar je najboljše za vse, ne moremo dobiti definicijo te potrebe ugotoviti na ta način, da iščemo odgovore v našem umu, v neki meditaciji, v neki priprošnji, ampak da dejansko raziščemo, da gremo v fizično raziskovanje, odkrivanje problematik na tem svetu, da sprašujemo druge ljudi, kakšne imajo potrebe, želje, pomanjkanja, bolečine, skrbi in tako naprej. In da potem praktično te stvari zadovoljujemo, odpravljamo, tako da sčasoma začnemo živeti tukaj na tem svetu v polnem izobilju, v medsebojnem razumevanju, spoštovanju in to je edina taka pot, ki bo pripeljala nas vse skupaj do naše skupne odrešitve in praktičnega ustvarjanja raja na zemlji. Toliko v razmislek, upam, da boste čim bolj upoštevali ta nasvet in se vidimo naslednjič. Čau!